dejansko začela s tem, kakšno vlogo imajo naši dušni urniki. Eno je, da se ti dejansko povežeš s svojo dušo in da začneš iz te povezanosti kreirati svoje življenje drugače na podlagi dušnih odločitev, o samih dušnih odločitvah, o odločitvah iz razuma in odločitvah iz intuicije sem že govorila. Danes bi na tem mestu mogoče dodala samo še, da je smiselno vse razumske odločitve, ki so nekako, ne vem, mogoče samoumevne, preveriti tudi skozi oči duše. Kako to izgleda, ko se recimo o nečem odločaš, kar ti recimo predstavlja neko smiselno pot, itak je recimo logično, če povzamem na konkretnem primeru. Zame osebno, recimo, ker sem energijska terapevtka, bi bilo recimo logično, da nekomu pomagam, da nekoga zdravim. To je popolnoma smiselno, ne, ker vem pač, da mu lahko pomagam. Ampak vprašanje je pa tlele, kakšno izkušnjo pa moja duša potrebuje. In ker pač želim živeti zavestno, zavestno živeti pomeni, da nekako kreiram tudi svoje duše in da nekako sama pred tem, ko sklenem odločitev, pogledam dejansko, na kakšno pot želim iti in dejansko, kaj želim, kakšno izkušnjo si želim skreirati. Ker še vsem so vse izkušnje odvisne, vsaka odločitev prinese za sabo neko izkušnjo, od nas pa je odvisno, ali delujemo nekako avtomatsko oziroma se na hitro odločamo, ali nečemu sledimo sploh nezavedno, ali želimo to delati zavestno. In jaz sem se pač odločila, da želim odločitve sprejemati zavestno, da želim jih tudi pogledati na same odločitve skozi oči duše. Ne glede na to, ali je to odločitev, ki prihaja nekako iz razuma, ali je to odločitev, ki jo čutim v sami intuiciji, vedno pogledam nekako tudi na samo odločitev oziroma na samo izkušnjo tudi skozi oči moje duše. In kakšno vlogo ima, zato je seveda potrebna povezana z mojo dušo oziroma, da svojo dušo nekako sprejmem oziroma, da zaživim z njo, da jo povabim, da nisem več ločena od nje, da nisem več ločena od sebe, ker to zavestno življenje dejansko prinese s sabo to, da se poveže s sabo, da se poveže s svojo dušo in začneš kreirati življenje iz tega. To je eno, drugo je pa, kakšno vlogo imajo tlele naši dušni vodniki. Naši dušni vodniki so dejansko tisti, ki so nam poslani oziroma kateri so najbližje naši duši. Ne glede na to, kjer ste prepoznali, kjer ste videli v sami meditaciji dušni vodniki. Vsaka duša, tako kot imamo recimo, vsakdo ima angela varuha, ima tudi vsaka duša svojega notranjega vodnika. Moj notranji oziroma moj dušni vodnik je Ganeša. In kaj zdaj s tem v narekovajih delati? Eno je, da se na te dušne vodnike obračamo, recimo, če želimo vzpostaviti globji kontakt s svojo dušo, če recimo tega še nimamo. Eno je, da jih prosimo, da postavljamo namen. Se upravičujem, da postavljamo namen oziroma, da jih prosimo, da nam pomagajo pri naših odločitvah in da dejansko nam spodbujajo živeti bolj zavestno, živeti bolj pristno in da nam pomagajo recimo tudi v korakih, ki jih dela naša duša, mogoče v smislu našega razvoja, da nam dejansko nam lahko naši dušni vodniki omogočajo tudi v pogled v samo dušno izkušnjo, ko se recimo, tako kot sem od začetka rekla, razmišljamo o neki odločitvi, zdaj bi bilo pa to lepo narediti, ker jaz pač znam energijsko zdraviti in bi bilo fair in bi bilo lepo, da jaz pač nekoga zdravim, ampak še vsem pa želim zavestno sprejeti odločitev, ali je to res to, kar jaz potrebujem, ali je to in kakšno izkušnjo dejansko jaz potrebujem. In tlele so nam zelo veliko pomoč naši dušni vodniki. Zelo veliko pomoč nam bo pa dejansko tudi današnja naloga, ki jo bom predala na koncu. In da se obrnemo dejansko, ko vidimo, ko prepoznamo svoje dušne vodnike, jih lahko prosimo preko namena in postavimo, lahko jim super je seveda, če jim postavimo tudi oltar, tistemu dušnemu vodniku, ki ga prepoznamo, da mu postavimo poseben oltar, blagoslovljen oltar, ki je dejansko usklajen z našo dušo, v čem bom povedala v nadaljevanju.
ali pa da se obračamo dejansko samo na nje splošno, ko pač prepoznamo, kdo je, kaj je, zakaj je, da se obračamo samo na njih splošno, ali da nam pomagajo, ko se ne znamo odločati, da nam dejansko pomagajo izraziti tisto željo duše, da nam pomagajo pri naših samih dušnih izkušnjah, ko se recimo nekje zapletamo, ker to vse so dušne izkušnje, ko se nekje recimo v nekem odnosu ne počutimo ok, da nam pomagajo dejansko ovrednoti ta odnos, zakaj se ta izkušnja dohaja in tako naprej. Seveda je tlele tudi zelo fajn, če delamo to v bistvu v skladu s svojo intuicijo oziroma v skladu s svojo odprtostjo do vesolja, kar pomeni s svojimi štirimi kanali jasnovidnostjo, jasnočutnostjo, jasnoslišnostjo in jasnovednostjo, ampak tudi več o tem še kasneje. Tako da v bistvu praktično jih uporabimo, lahko napišemo samo na listek in priprošnjo, napišemo njegovo ali njeno ime, tako kot smo ga pa zvedeli v meditaciji in dejansko, da jih nekako vključimo v svoje vsakodnevno življenje in v svojo dejansko dušno pot. To je ena stvar. Druga stvar, sem pa dobila vprašanje, kako oziroma katero je, glede na to, da pač sem energijska terapevtka in da ima to vlogo tudi na dušnem področju, je pa katera hrana je recimo primerna oziroma katera hrana recimo temu telo podpira, da se telo lažje sprosti, če sem pač govorila včeraj o sami prebavi, o tem, da postanemo utrujene in da je pred meditacijo fajn. Če spijemo kozarec vroče vode. Na podlagi tega sem dobila pač vprašanje, katera hrana je primerna za recimo energijsko obnovo, katera je tista, ki nam daje energijo. Bi to področje še mečken razdelala. Eno je tlele dejansko, da to vprašanje ni smiselno naslavljati na našo dušo. Recimo, da bi želeli svojo dušo vprašati, recimo preko te meditacije poveži se s svojo dušo ali večinoma preko te meditacije ali pač, da to vprašanje nasplošno naslovimo na svojo dušo. Recimo v primeru čisto domače, ej duša, katera hrana bi meni zelo koristila? Tega odgovora zelo, zelo dvomim, da ti ga bo tvoja duša dala. Ker dejansko naša duša, naša vloga naše duše ni to, da presoja, katera hrana ji bo koristna, katera hrana ji ne bo koristna, ker dejansko fizična hrana, ki je hrana za fizično telo, dejansko nima prav veliko z vlogo naše duše. A ne? In naša duša enostavno ni tista, ki je nekako vsevedna, ni tista, ki nam prinaša modrost. Ampak dejansko je naša duša prišla na zemljo se učiti, se razglabljati oziroma nekako osvajati določene znanja, osvajati določene izkušnje, se razvijati. Pri tem pa seveda nujno potrebuje naše fizično telo in modrost našega fizičnega telesa, obenem pa našo intuicijo in modrost naše intuicije. Zato vprašanje, recimo, katera hrana je primerna za posamezno telo. Jaz bi rekla tlele, da ni ene hrane, ki bi vplivala na dva popolnoma enako. Ojla Vesna, ojla Neja. Ni ene hrane, ki bi tlele vplivala popolnoma enako na dve osebi. Če meni recimo nekaj škoduje, bo drugemu to koristilo. In zato je pa tlele drugi del, je pa v bistvu povezava z našim lastnim telesom in pa povezava z našo intuicijo. Recimo vprašanje, katera hrana me bo energijsko podprla, je pa v bistvu vprašanje za našo intuicijo. V enih videih sem sicer že delila vaje za samo intuicijo in jo bom danes ponovila tlele. Vaja za samo intuicijo, recimo, če jo želiš vprašati, samo intuicijo, intuicija, kaj ti praviš, mi bo ta določena hrana škodovala ali mi bo koristila. Ali pa recimo, ja, ni neke spet ni neke splošne hrane, ki bi bila primerna za vse, zato res intuicija je tista, ki bo povedala in dejansko, da nekako prek intuicije spoznavamo tudi dejansko, kako deluje naše telo. In recimo, da postaviš vprašanje, ej, intuicija, a mi bo ta hrana škodovala ali mi bo ta hrana koristila. Si dejansko napišeš vprašanje, okay, in potem si dejansko se ozreš po prostoru, v katerem si
In prvi predmet, ki ga recimo zagledaš, recimo, da je to moj telefon, iz njega ga enostavno ga gledaš in si začneš dejansko ob sebi imej blokec oziroma papir in svinčnik. Enostavno opazuje, če jaz recimo zelo opazujem svoj telefon, v njem začnem iskati svojo zgodbo v povezavi s tem, kakšne občutke mi izbuja, kako se ob njem počutim, na kaj me spominja, kdaj sem ga recimo prvič dobila in tako naprej. Ne? In ta dejansko ta zgodba, ki jo ti sestaviš, v kateri so itak, so ful pomembna ta občutja. Recimo, da meni moj telefon zbuja, da mi, ne vem, da mi mogoče omogoča komunikacijo, da me recimo spodbuja naprej, da mi deluje tako odprto, da me ful podpira, da mi daje, ne vem, mogoče v določeni smeri neko varnost in recimo, da jaz iz tega naredim zgodbo oziroma si pol nekaj trenutkov to opazujem in pol na koncu to vse napišem na list papirja in v tej zgodbi noter dejansko dobim odgovor na vprašanje. Če sem recimo prepoznala v samem telefonu, ja, telefon mi nudi oporo, ja, telefon mi odpira, telefon mi daje ful možnosti, bo dejansko odgovor na moje vprašanje, ali mi ta hrana škoduje ali mi koristi, dejansko da mi koristi. A to, kar tisti občutki, ki jih najdem nekako recimo v povezavi s tem predmetom, so dejansko tisti, ki nam dajo odgovor za točno določeno vprašanje. Ok? To je naloga za samo intuicijo oziroma to je nekak vaja za samo intuicijo. Tako da jaz bi res predlagala, da taka vprašanja, katera hrana ti škoduje in katera hrana ti ne škoduje, oziroma je v podporo tvojemu telesu in ni v podporo tvojemu telesu, da začneš spraševati intuitivno. Ker to je dejansko vloga tvoje intuicije. Intuicija je tista, ki ima modrost. Intuicija je tista, ki ti bo vedno dala tisti pravi odgovor, ne samo, ki ga potrebuješ, ampak dejansko tisti pravi odgovor, ki te bo usmeril naprej. Drugo je pa vloga tvojega fizičnega telesa. Potem, ko nekako že najdeš odgovor, ja, ok, ta hrana me bo podprla, to se pravi, sledim intuiciji in to hrano pojem, oziroma si jo privoščim. Zato, ker nekako mi intuicija rekla, da je ta hrana primerna tudi energijsko za moje telo in da me bo podprla. In potem je pa tle še moje fizično telo. Da še dejansko po tem, ko hrano zaužijem, da se pa začnem, da dejansko vstopim v stik s svojim telesom oziroma, da ga začnem opazovati, kako se telo dejansko obnaša, kako reagira, a je, ne vem, ko pride do želodca, a se kaj posebnega dogaja v želodcu, kako to vpliva na mojo prebavo recimo, kako to dejansko vpliva na nivo moje energije. Je nekak splošno načelo, da nekak sama zelenava in sama sadje dvigujejo nivo same energije. In ja, meso je tisto, ki dejansko oteži samo prebavo oziroma nekak splošno zelo, ne vem, zakomplicira sam proces prebave. No, velika energije pobere za samo prebavo in je, to so nekak splošno vodila. Ampak še vsen ima pa res vsako telo svoje počutje in svoje procese v telesu in zaradi tega dejansko tudi priporočam, jaz sama svoje telo fizično zelo redno spremljam z bioresonančnimi pregledi, da dejansko in tudi vsake stvari, recimo vsaka bolezen, izvira nekje iz nekega procesa v nas, oziroma je to pač vse povezano. In jaz gledam tlele ne samo na dušnem nivoju, ne samo na intuitivnem nivoju, ampak dejansko tudi na povezanosti s svojim telesom, kar pa vključuje celostno skrb in dejansko tisto, kar jaz ne morem videti, saj začutim, oziroma začutim, imam zelo močne zazname in začutim, recimo, ko se neka bolezen pojavi ali karkoli, začutim vzroke in delam pač na vzrokih, ampak še vsem si pa tlele dejansko zrihtam to dodatno bioresonančno podporo, oziroma da nekako dobim v pogled v svoje lastne telo tisto, kar pač jaz ne morem videti. Ne. To je ena stvar, na to je pa... To je vloga pač telesa. Ne? In naša vloga intuicije je pa dejansko glih to, kar sem rekla. Niso vsa vprašanja primerna za to, da bi jih naslavljali na našo dušo. Ampak so pa dejansko vsa vprašanja primerna, da jih naslavljamo na svojo intuicijo. Ker vloga intuicije je pa tista, ki nam daje vedno tiste odgovore,
vedno jasne odgovore in vedno podporne odgovore. Intuicija nam vedno pove, kakšna je naša resnica. In naša resnica je tista, ki nas usmeri pač naprej. Medtem, ko tudi fizično telo ima pa spet svojo resnico. Ne? Ampak nekako sta fizično telo in intuicija sta nekako usklajena. Ja? Če se pojavi kakršnokoli vprašanje, mi napište. Ampak nekako to je bilo tisto, kar sem želela podeliti, da se res usmeriš v samo intuicijo. In ne, da nekako naslavljaš vse vprašanja na svojo dušo in na to, da je tvoja duša, pa zdaj ne vem, da jo postavljamo nekako na svoj piedestal oziroma, da je zdaj pa duša, wow, zdaj pa ona itak vse ve, zdaj me bo pa ona vodila. Ne gre to tako. Zato, ker še vse en duša za svoj obstoj v fizičnem telesu oziroma na zemlji potrebuje fizično telo in pa intuicijo. To je eno. Drugo, kar bi pa danes rada s tabo podelila, to, kar sem omenila že pač na začetku, je pa dejansko ravno to, kako po izzivu naprej. Ena pot je, da dejansko v tem tednu si začela en zelo močan proces, si začela delati korake oziroma si vstopila na neko področje, ki ga mogoče do zdaj niti še nisi obdelovala. Ali pa dejansko si ga že obdelovala, ampak si ga zdaj želela bolj konkretno pač prek povezanosti. Eno je, da to svojo pot nadaljuješ in da občasno delaš ti dve meditaciji, ki si jih prejela in to nalogo, ki ti jo bom podelila na koncu, da se dejansko na ta način želiš spogledovati svojo dušo. Če pa si dejansko že pripravljena oziroma si že vstopila v stik s svojo dušo in jo želiš dejansko še nadgraditi, želiš odkriti svoje dušne zaobljube, želiš odkriti svoje dušne pogodbe, želiš prodreti še globje v svojo dušo, si pa zelo dobrodošla na spletni delavnici, ki se začne 1. septembra. 1. septembra začnemo oziroma 2. septembra, mislim, da je ponedeljek, 2. septembra začnemo s 15-dnevno spletno, zelo konkretno in zelo intenzivno delavnico, ki bo potekala na zelo podoben način, kot je bilo recimo zdaj tole, zelo velike energijske podpore, zelo so konkretno in močno usmerjene moje meditacije, na katerih vse temelji. In v tej delavnici se boš dejansko še globje povezala s svojo dušo. Sedaj si že spoznala si svoje dušne urnike, oziroma nekako si se povezala svojo dušo in na tej spletni delavnici te bom naučila najprej, kako so tvoje sanje, kako duša prek tvojih sanj komunicira s tabo, ker naše sanje so odziv duše. To je ena stvar. Druga stvar je, da te bom dejansko, da bo začela z mojo pomočjo in s pomočjo skupine raziskovati svoje dušne zaobljube, svoje dušne pogodbe, o katerih sem tudi že nekaj govorila. Začela boš prepoznavati svoje dušne odnose, katere nivoje dušnih odnosov poznamo in kako jih dejansko začeti razreševati, kje se v dušnih odnosih, kje se v dušnih zaobljubah in kje na splošno, v katerih situacijah v tvojem življenju se pojavljajo karmični dolgovi. To je spet novo področje, ki ga bomo obdelali. Poleg tega, da boš okrepila nekak stik s svojo dušo, da boš prodrla nekako v globino, da boš povezala svoje sanje s svojo dušo, te se boš dejansko konkretno začela povezovati tudi z vesoljem, postavila in naredila svoj domači angelski oltar, ki ti bo podporo naučila in predala ti bom energijske tehnike, s katerimi se podpreš, s katerimi dejansko skrbiš tudi za svoje fizično ravnovesje, za svoje fizično telo. Tudi samo telo ima vlogo tlele noter. Potem te bom usmerjala v to, da začneš sodelovati s svojo intuicijo, da nadgradiš svoje intuitivne odločitve, da dejansko se obračaš na svojo intuicijo. Poleg tega te bom pa naučila tudi konkretne vaje, kako okrepiš svoje kanale v narekovajih, zato da lažje slišiš, vidiš, čutiš, lažje zaznavaš, ne samo svoje fizično telo, temveč tudi svoje dušne vodnike in pa vesolje.
To je nekako zaokrožena celota delavnice, v kateri bomo v 15 dneh, če bo potrebno, si vmes vzamemo nekaj dni pauze, če bo preveč zahtevno, če bo preveč intenzivno. Prva delavnica je zdaj že v teku, zato ti bom odzive dosedanjih udeležencev, ki so zdaj trenutno na pauzi ta teden, ker je bilo zanje kar intenzivno, ti bom poslala v nedeljo, ko se odprejo predprijave. In v predprijavah je cena 50 evrov nižja. Sicer pa je cena 15-dnevne spletne delavnice, v katerim ti bom predala, te bom mnogo naučila, v kateri boš dobila eno zelo, zelo globoko, močno izkušnjo svoje duše dejansko na vseh nivojih in s katero boš dejansko nadgradila tisto, kar si začela že ta teden. In cena te delavnice je 250 evrov. V predprijavi, ki se začne v nedeljo in traja nekako do srede, pa je cena 200 evrov. To je v bistvu zelo praktična, zelo intenzivna in pa zelo konkretna delavnica, ki dejansko bo vplivala na tvoje življenje v smislu, da se boš dejansko začela, lahko začela, če bo seveda tako želela, bolj zavestno odločati, bolj odločati skozi oči svoje duše in začela dejansko kreirati in manifestirati svoje življenje in z duše. To je nekako namen te delavnice. In je res zelo konkretna in zelo učinkovita, še posebej, ker je ves program nekako je sestavljen, ampak dejansko dodajam res celostno in res 100% se predajam v teh delavnicah, zato da res oseba odnese tisto, kar največ potrebuje, oziroma po kar je največ prišla, no mogoče v tem smislu, ker res želim, da oseba odnese največ. No. In nekak izkušnje do sedanjih strank to potrjuje, tako da sem v bistvu zelo hvaležna in se zelo veselim ti nove delavnice, ki bo dejansko še nadgrajena in bom dodala še druge aspekte. V tej delavnici prejmeš printano gradivo po koncu delavnice na svoj dom, poleg tega prejmeš certifikat za udeležbo na delavnici. Glede plačila je možnost tudi na dva obroka, to se bomo dogovorile naknadno, ko pripravim stvari do konca. Oziroma pač po posebnih željah se, oziroma po izrecnih željah se dogovorimo, kaj in kako si lahko to delavnico dejansko privoščiš. In to bi bilo nekako to. No. Hvala res vsem, ki ste sodelovali v tem izzivu. Zdaj pa preden zaključim, pa še naloga, ki sem ti jo obljubila. In sicer današnja tvoja naloga, glede na to, da smo se povezovali s svojo dušo, da smo se povezovali s svojimi dušnimi vodniki, je danes tvoja naloga, ki naj ti služi nekako tudi za to, da gradi svoj odnos, svojo dušo naprej, da svoji duši napišeš pismo. Da je enostavno, da se usedeš, da si vzameš čas, da si v miru in da svoji duši napišeš pismo, napišeš pismo, kaj si želiš, kakšen odnos si želiš z njo, kaj si želiš slišati od nje, na kakšnem nivoju se želiš povezati z njo. Piši vse, kar ti pride na pamet oziroma kar začutiš, da bi rada rekla tvoji duši. Ne vem, če recimo nisi še povezana z njo. Napiši, na kakšnem nivoju bi se rada povezala. Napiši, zakaj se do sedaj nisi mogla povezati z njo. Napiši enostavno in napiši vse. In potem, ko boš to, lahko traja tudi pol ure, vzemi si res čas, potem, ko boš to naredila, to pismo shrani, lahko si ga daš pod vzglavnik, lahko ga nosiš s sabo v žepu, ker to je nekak tista usmerjena energija, ki ti bo sledila, da dejansko, da bo tvoja duša slišala, kaj si ti želiš oziroma kako dejansko želiš kreirati naprej svojo dušo. Zato te res spodbujam, da to pismo svoji duši napišeš zavestno, da si vzameš čas in da to pismo potem nosiš ali nosiš sabo ali pa ga daš pod vzglavnik. To pismo ti bo nekako služilo tudi kot dodatna povezava s tvojo dušo. Da dejansko, da boš tudi, če še do sedaj še nisi mogla se ji približati, je to
pismo, nekakšna neka podlaga, da si pa lahko približaš na drugačen način. Ok, to je nekako to za danes. Komentarjev nisem videla, verjetno zaradi same povezave. Bom potem naknadno še pogledala, če so še kakšni komentarji. Hvala vsem, ki ste bili res z mano. Hvala vsem, ki ste bili del tega izziva. Sem res hvaležna in presrečna, da sem ga vodila, da se je toliko stvari dogajalo, da ste nekatere res prejele ogromno. Če je še kakšno vprašanje, mi napište. V nedeljo dobite še zadnji mail. Kjer bodo dejansko tudi vse informacije o sami delavnici in pa vse informacije oziroma nekako tudi same izkušnje dosedanjih udeležencev in pa mogoče še kakšen majhen trik glede povezanosti s svojo dušo. Tako da res hvala vsem, ki ste bili danes z mano. Hvala vsem, ki ste bili v tem izzivu in vam želim res še lepo popoldne naprej in če kakšno vprašanje ga napišem, če bo potrebno, se jutri še enkrat oglasim live. Sicer se pa lepo imejte. Čau!